Hej, hej, toplo pozdravljeni na današnjem Facebook Live v skupini Strastno življenje in uspešen posel z uporabo intuicije v praksi. Moje ime je Tamara Belšak in sem vaša gostiteljica v skupini. Naj izrečem en topel, srčen pozdrav vsem, ki ste se nam na novo pridružili v skupini. Bodite aktivni, bodite z nami, zdaj bolj kot kadarkoli prej potrebujemo visokovibracijske skupnosti in samo od nas je odvisno, ali jih bomo uspeli zgraditi, obdržati ali ne. Tako da danes si vzamite malo več časa in vztrajajte do konca, kajti naredili bomo res ta kvantni skok v novo resničnost, ki v bistvu tam nekje že obstaja, sem jo je še treba potegniti v našo resničnost. Lep pozdrav, Janja, Lidija, Marjana, bodite tu, skupaj s to energijo lahko veliko dosežemo. Tako da res dajmo skupaj upravljati, kajti veliko stvari, kot vemo, se dogaja v vseh naših življenjih in mogoče bi najprej začela z tem, kajti pač štiri stvari sem v tem tednu opazila ali pa so prišle v ospredje. Dajte napisati, odkot se javljate še, kdo ste, kaj se vam dogaja. Res bi bila vesela kakega feedbacka v skupini. S kakimi stvarmi se v bistvu dnevno ukvarjate, ne? Jaz osebno pač delam naprej, tako kot sem delala prej. Imam sicer veliko manj časa za to, zaradi tega, ker otroci so doma, kuhati je potrebno, za šolo je potrebno delati in to delo od doma, no, je že ena stvar, ki mogoče ni tako romantična, kot na začetku izgleda, tako kot se pač sliši. Pozdravljeni še ostali, ki ste se javili, Karim, Tatjana, Milena. Torej to delo od doma morda ni tako romantično, vse to so že ful let nazaj dokazali, da so ženske, ki so delale od doma, pravzaprav bile bolj izčrpane, zato ker so delale, poleg tega, da so delale od doma, še neke domača opravila. Pozdravljena Erika, pozdravljena Dani, lupčke vsem, ostanite res do konca, ker bomo skupaj skočili v novo resničnost, vsi z enim skupnim namenom. Preden gremo na to kvantno vajo, ki jo bom delila z vami, ponavadi to delim res samo v svojih programih, ko delam z ljudmi pač na dolgi rok, potem ali pa na kakih dogodkih, ki jih imam. Vendar se mi zdi, da je zelo pomembno, da to počnemo zdaj, v bistvu vsak dan, no. Ja, kaj je danes potrebno? Želela bi res vaš komentar, kakšna čustva imate, kaj se vam dogaja v glavi, kaj se vam dogaja s telesom, ne? Ker naše telo, naši čuti so naša notranja lekarna in nam odslikava vse to naš duhovni, duševni in materialni svet. Tako da se mi zdi, da v tem obdobju, v katerem smo, je izjemno pomembno, da smo v danem trenutku, ker to, koliko opazujem, se bom malo več povedala o tem, kaj se pač dogaja in na spletu, recimo bolj na Facebooku, kjer sem jaz prisotna, in na klasičnih medijih, pač tem mainstream medijih, ne. Pač ugotavljam, da se vibracija, da se preveč mogoče razmišlja o prihodnosti, ne, premalo pa smo mogoče v danem trenutku, ker v danem trenutku imamo dovolj, recimo, hrane, dovolj toaletnega papirja, dovolj elektrike, dovolj interneta, da ostanemo v stiku, imamo dovolj vsega in mislim, da je izjemno pomembno, da ostajamo hvaležni za to, kar imamo v danem trenutku in ne nazadnje imamo drug drugega. Tako da linkajte se res samo na tisto, kar vam daje dobre občutke. In imamo tudi našo mamo zemljo, ki še vedno skrbi za nas, da smo tukaj prisotni.
se pa dogaja pač veliko čiščenje, ki niti ne bom šla zdaj v te zadeve, vsak ima tu eno svojo teorijo. Moje osebno mnenje je, da itak se programira. No? Tako da, ja, zanašajte se na svoje čute. Mi jutri imamo prvi klic v programu Intuitivni vodja in do jutri se še v program, če želite, lahko vključite, delali bomo res na svojih čutih. In jaz moram reči, da po 20 letih dela pač na intuiciji, na krepitvi zaupanja vase, na mindsetu, na čiščenju stvari, še vedno delam na čiščenju nekih stvari, čustev, ki se pojavljajo. Moram reči, da v takih trenutkih, kot smo, v katerem smo, sem popolnoma mirna. In moja vera v to, da prihaja nekaj boljšega, kot je bilo prej, je še bolj okrepljena, kot je bila prej. Tako da okrepite svoje čute, okrepite zaupanje vase in vero v to, da smo sposobni skreirati nekaj lepšega, kot sem v današnjem pismu zapisala. Ne? Naša odgovornost je deljena za vse, kar se dogaja. Zdaj smo pač globalno videli, kako se lahko te stvari tudi zgodijo, ne? In zato je tudi naša odgovornost deljena, da skreiramo novo resnično, zato ostanite tu do konca, da bomo v živo skupaj naredili to vajo, ki sem jo danes namenila z vami deliti. Ja, kaj sem še ugotovila, ko gledam televizijo, pa ko gledam ta socialna omrežja? Ne? Bom šla najprej na televizijo. Jaz sem ta teden gledala poročila, vsak večer, ker me je zanimalo, kam gre trend pač dogajanja pri nas doma in v Evropi. In včeraj sem ful začutila, kako pravzaprav to, kar mainstream medije, jaz sem gledala sam poročila no, zvečer ob sedmih, mainstream mediji poročajo, kako to pravzaprav slabo vpliva na človeka, na psiho, in potem seveda tudi na fizično telo. Zato toplo vam svetujem, ohranjajte svojo psiho, fizično in mentalno kondicijo. Zdaj je še to bolj potrebno kot mogoče prej. Skratka, ti mainstream mediji, oni poročajo pač nonstop nas filajo z temi pač, jaz rečem temu nizkovibracijskimi informacijami, kažejo, videjo, kako ljudje telovadijo, to je sicer super, kako pač eni delajo od doma, kaj se dogaja seveda z koronavirusom, kaj se dogaja z maskami, kaj se dogaja z našo vlado, se to je smešno, to niti ne bom komentirala, ampak, ker se pač res se mi zdi smešno in še bolj smešno se mi zdi, da mi, ne vem, sploh podpiramo tako državo, ne, ali pa take vlade, je tudi, so dobre stvari, rešujejo se zadeve in zadeve je treba maksimalno resno vzeti. Jaz sem to doma tudi pač ustanovila v narekovajih krizni štab. Skratka, zelo, zelo se držimo tega, da nismo v stiku, da smo v tej karanteni, to je izjemno pomembno. In tudi zato rabimo psihično kondicijo, fizično kondicijo. Mi moramo biti v danem trenutku in prizemljeni, moramo vedeti, kaj se pravzaprav dogaja in kako lahko to vse eliminiramo. Ampak kaj pa pogrešam? Kaj sem pa pogrešala na tem mainstream medijih? Ali sem jaz kaj spustila, pa me popravite, če sem spustila. Niti en, čeprav so delili te klipe tudi iz socialnih omrežij, niti enkrat niso delili to, koliko ljudi upravlja to resničnost. Jaz se pač vsak zvečer ob 10 priključim na večno mladost in delam. Koliko ljudi dela skupne meditacije, to, ko so se postavili na okna in vsi zaigrali ali zapeli, to je super stvar, ker je visoka vibracija, ker je zvok, ker je glasba, ampak niti enkrat niso omenili skupinskih meditacij. In zato želim
izkoristiti tu priložnost v tej skupini, da to omenim, da nam bo še bolj jasno in delite, prosim, to z ljudmi, delite to tudi, kar bomo danes delali. Ja, kajti dokazan je bil Maharidži efekt. Jaz vem, da ga večina vas pozna, ampak to se je delalo v 70-ih letih. Maharidži efekt je, kaj se je zgodilo? Oni so naredili poskuse v različnih ameriških mestih in so ugotovili, da če 1% te populacije meditira na skupno stvar, se zgodijo ful pozitivne spremembe, se pravi, izboljšala se kvaliteta življenja v mestih, zmanjšalo se je število kriminala. Bom kar povedala, ker imam to odprto, lahko si poiščete na spletu Maharishi FFECT efekt, ne? Maharishi efekt, Maharidži efekt. On je o tem govoril, potem so pa čez nekaj časa ta poskus dejansko izvedli. Se pravi, izboljšala se je kvaliteta življenja v mestih, ko je 1% ljudi, se pravi celotne populacije, meditiral na pač nekaj pozitivnega. Zmanjšala se je stopnja kriminala, zmanjšala se je stopnja samomorilnosti, zmanjšalo se je število prometnih nesreč in pa zmanjšali se je število teh strelskih pohodov, ki pač v Ameriki so nekaj normalnega. Ne? Povečalo se je zaupanje v gospodarsko prosperiteto, potem tudi umori so se zmanjšali, število požarov se je zmanjšalo, in nasplošno se je povečalo pač zaupanje ali pa neka pozitivnost se je zvečala. Sem da vidim, če še kaj takega. Skratka, teh raziskav Maharidži efekta je bilo narejenih več na različne načine, so še bolj poglobljene. Lahko si preberete, kakšne so učinke te transcendentalne meditacije so delali. In zanima me, zakaj naši mediji ne poročajo tudi o tem. Ne? Tako da, jaz sem si pa zračunala, ne? Če bi skupaj, seveda premalo nas dela skupaj, in če bi 20 tisoč Slovencev skupaj meditiralo na eno stvar, bi se zadeva začela hitreje obračati. Ne? 20 tisoč samo Slovencev. Računala sem, če nas je 2 milijona. Tako da, ne vem, super Mario, zdravo, Ana, zdravo, Marija, Nataša, Petra, Kristina. Skratka, samo 20 tisoč Slovencev. Moramo stopiti skupaj, narediti res eno vseslovensko skupno meditacijo in verjamem, da se bojo zadeve začele obračati v bolj pozitivno smer. Zato ostanite prisotni, ostanite v trenutku, ne razmišljajte o tem, kaj bo čez en mesec. Mi smo zdaj tukaj, zdaj imamo dovolj vsega, zdaj imamo drug drugega in zdaj delajmo. Tisto, kar bo čez en mesec, s tistim se bomo ukvarjali čez en mesec. In zračunala sem tudi, recimo, če je svetovne populacije okoli 8 milijard, malo manj, no, se pravi, bi nas moralo nekje 10 milijonov skupaj meditirati, kar niti ni toliko. Mislim, da 10 milijonov skupaj meditirati, če sem prav zračunala, za to, da se zadeve obrnajo bolj pozitivno smer. Tako da to je samo nekaj podatkov. Zdaj bom vesela, če boste malo delili. Ej, Lidija, pozdravljena, Irena, Tina, zdravo, zdravo, vse, Malenka, pozdravljena. Tako, ja, skupinske meditacije, Lidija je napisala, zagotovo skupinske meditacije za isti namen delujejo. In danes sem vas povabila, čakaj, še Marijo nekaj napisal, če bi dosegli 7% oseb v Sloveniji, da meditiramo za isto stvar, bi ustavili virus. Absolutno, jaz se s tem ful strinjam, Marijo.
Ampak vprašanje je, zakaj nihče tega ne pove na tak način, razen v takih skupinicah, ko se mi dobivamo. Potem sam to še povem, kaj sem pa opazila na Facebooku, ne? Pač to so zdaj vse moji občutki. Ful slaba energija na dnevniku, na vseh teh zadevah, ker nas bombardirajo samo z nekimi, pa ne cel čas samo slabimi informacij, se podajajo novice, ampak vse skupaj zelo slabo vpliva na mojo energijo, moje atome. Kaj sem pa ugotovila na Facebooku? Ne? Na Facebooku sem pa ugotovila, da človek vse eno, kakorkoli, so zadaj algoritmi, je vse programirano, ampak imaš neko večjo izbiro tega, pač bolj svobodno se počutim, zato ker lahko se javim v živo, lahko povem to, kar mislim in sem tudi bolj svobodna pri izbiri informacij, seveda pa tudi pri Facebooku je potrebno vedeti, da je informacije potrebno preverjati. Ne kar nekaj klikati pa deliti naprej, če nisi teh informacij jasno preveril. Sej, tudi znanstvene raziskave, tako kot je bilo v primeru Maharidži efekta, so že narejene. Samo malo je potrebno neko kredibilnost dati informacijam, ki krožijo okrog zaradi tega, ker tudi v končni fazi je zelo z rezervo gledam tudi to, ko neki znanstveniki govorijo recimo v tem primeru o koronavirusu. Jaz ne vem, ali je to v resnici znanstvenik, ali je pa mogoče samo igralec in nam nekdo plasira pač neke informacije, ki jih želi plasirati. Tako da, ja, zaupanje v svoje čute je zelo, zelo, zelo pomembno. Pozdravljena tudi Darja. In gremo naprej. Jaz želim, da danes upravljamo. Zato bomo naredili kvantni skok v resničnost, v novo resničnost, se pravi, kjer kreiramo nove družbene koncepte. To bi res prosila, da mogoče malo samo, da imamo vsi isto v glavi o tem, kaj govorim. Tako da, če ni jasno o tem, če ni jasno to, kar govorim, mi prosim zapišite, zato da ne bo ta energija razpršena. Se pravi, nove poslovne in družbene koncepte, novo zemljo kreiramo, ki deluje na vibracijah od ljubezni in na vzgor. To je splošna zadeva, ampak lahko jo vsi skupaj razumemo. Tako da ste pripravljeni, da gremo skupaj v to koncentracijo, v meditacijo, v ta kvantni skok. Sam, kaj mi napišite, tako. Super, super, hvala Mario, odlično, odlično. Mario je napisal, moja naloga je, da v tem času pošiljam preko videa visoke vibracije gora, narave, tekoče gorske vode, odlično. To so vse negativni ioni, ki v katerih, če jih je veliko okoli nas, naj bi se tudi virusi razpršili oziroma zgubili svojo moč, ne, tudi ta nakit, ionizira prostor. Tatjana sprašuje, kako je s prizemljevanjem v tem obdobju, ko v zemlji tako vre, spremljam te iz Italije, Veneto, dogaja pa se ogromno zunaj in znotraj mene. Priklopljena pa sem bolj na Slovenijo, domači kraj me bolj zdravi kot tuj. Ja, Tatjana, tu bom zdaj jaz delila svoje osebno mnenje. Jaz vem, da nekateri pač govorijo, da pod zemljo je tudi marsikaj, ampak tudi v nadzemljo je marsikaj. Jaz se vedno povezujem s središčem zemlje, kjer pač vizualiziram to srce naše matere zemlje. Jaz sem zemljanka, meni je zemlja všeč, in prizemljenost za mene osebno je izjemno pomembna, ker vem, da v nekaterih meditacijah se ljudje sploh ne povezujejo z zemljo, tega pač jaz ne poznam in ne prakticiram na tak način, včasih se seveda direktno samo z stvarnikom povežem, ampak zame osebno, pa mogoče delite še drugi svoje mnenje, zame osebno je prizemljevanje izjemno, izjemno pomembno. Mati zemlja vre, ampak ne vemo čisto točno, zakaj
vemo, zakaj vre, ali pa zakaj nam je hvaležna, tudi ko delamo za njo, ko jo imamo radi. Mi smo zemljani in jaz mislim, da povezava z mamo zemljo je pomembna za nas, tako kot tudi z očetom, recimo soncem ali pa z stvarnikom, zato da smo tako kot zgoraj, tako spodaj, tako kot noter, tako zunaj. Upam, da sem ti odgovorila, no, vendar zapiši, bom vesela tvojega mnenja. Zdaj, ko Tatjana odprla to temo, dajmo narediti, preden gremo v skupno vajo in sicer primimo našo mamo zemljo v roke. Občuti to te energijo med dlanmi in izrazimo izjemno hvaležnost za to, da nas podpira, da nam je ustvarila ta paradiž, v katerem lahko živimo, v katerem lahko razvijamo svoje potenciale in jo polupčkajmo. In ji povemo, kako zelo radi jo imamo in normirajmo njeno delovanje. Naj se umirijo potresi, naj se požari ugasnejo, kjer so, naj se vetrovi umirijo, naj se ustvari ta raj na zemlji, to, kar bomo potem z kvantnim skokom dejansko naredili. In to zemljo še dajmo presvetliti svetlobo iz svoje duše, ki gre v to zemljo in napolni s to neizmerno hvaležnostjo in neizmerno ljubeznjo. Zapišite malo, kaj se vam dogaja. Ja, Lili je komentirala, prizemljevanje z lavo, tekočo in v trdnem stanju je super. Hvala, Lili. Irena je komentirala, ja, in kakšen prispevek smo lahko mi zemlji in kakšen prispevek je lahko zemlja nam. Ja, strinjam se, da smo v bistvu so odvisni, vendar bolj ko ne, smo, jaz vseeno gledam na to, da smo mi gostje na tej zemlji in da moramo z njo, da ni ona samo viro. Ne? Tako kot včeraj je Kacin, malo me je zmotilo, na televiziji povedal, govoril o človeških virih. Mi nismo viri, mi smo ljudje, mi smo človeštvo, mi smo ena zavest in tudi to se je, tudi ta koncept, pa ta način komuniciranja je potrebno spremeniti. Tudi tisti, ki ste bili v programu Mojem elitni um, veste, kako v bistvu rigorozno pač spodbujam, da ljudje dvigujejo vibracijo, tudi če uporabljajo pozitivne besede, poglejmo, če lahko še vibracijo tem besedam dvignemo ali pa načinu razmišljanja, načinu ustvarjanja povezav. Tako da ja, zemlja ni plod virov za izčrpavanje, ampak je pač nam dala ta paradiž, ta raj, v katerem lahko mi ko-kreiramo, živimo, se razvijamo, ne pa da izčrpavamo. Zamislite si, vsak od vas je verjetno kdaj že bil malce izčrpan, ne? In kako si se počutil, ko si bil izčrpan in tako lahko najbolj tudi začutimo, kako se naša mati zemlja počuti, ko je izčrpana, ne? Kako si reagiral, ko si bil izčrpan? Najbrž ne preveč z ljubeznijo, ne? Lidija, vsako jutro se zahvali materi zemlji za vse živalstvo, rastlinstvo, vse ekosisteme, vse darove in dobrine. Hvala, Lidija, priporočam res te zahvale. Hopono, super, Lidija, to bi morda se lahko naslednjič dobili tukaj v živo in delali hoponopono, ki je izredno močna tehnika, tako da hvala za idejo, naslednjič bomo še to naredili, zdaj le bomo šli pa narediti kvantni skok. Ste pripravljeni?
Zato boste potrebovali kar nekaj energije. Jaz še malo kavice spijem iz moje havajske šalčke. Tudi naredila bom en dan o tem, jaz ful močno čutim delfine in kite, kaj oni pravijo, oni so pravzaprav izjemno radostni, izjemno veseli, srečni so, ne veseli, srečni so. Čeprav se to zdaj čudno sliši, zato bom posebej na to temo naredila eno Facebook live še. Ste pripravljeni, da gremo v kvantni skok? Aha, Tatjana je še delila, super Tamara, objem zemlji, to sem zadnje čase nonstop čutila, da moram ali moramo. Super, super, odlično. Sledite svojim čutom, vaši čuti so točni in pravilni in vam psihofizično počutje pač se odslikava in vas vodi tja, kjer bi bistvo bilo boljše za vas, da ste oziroma za nas, da smo. Energijo boste potrebovali in koncentracijo, zato prosim, če kakoli multitaskate, dajmo to narediti tako, kot je treba. Izklopite telefone za, ne vem, 15 minut, izklopite vse naprave, vse, kar vas lahko zmoti, povete svojim domačim doma, da vas 15 minut ne motijo. Kaj ti naredili bomo skok v novo resničnost, kjer živimo, to si zapomnite, skok v novo resničnost, novo zemljo, v kateri živimo nove poslovne in družbene koncepte na vibraciji ljubezni in navzgor. Samo da si zapišem. Ok. Ja, super, hvala. Hvala, Mario, sam to še preberem. Mario dela tudi samo rogo blagoslov, vsak dan materi zemlji naravi. Lidija, ja, super bi bilo, da se zemlji na ta način opravičimo in jo prosimo za odpuščanje, za izčrpavanje in zahvale za vse darove. Šele zdaj vem, da so mi delfini s položajem telesa kazali, da se bo resnično vse spreobrnilo. Kar kurjo kožo imam, Lidija. Takrat sem mislila, da samo meni, a sporočilo je bilo mnogo večje. Noro, Lidija. Lidija je bila decembra z nami na Havajskem mastermindu. Delfini so se tako obračali, vse je bilo čist drugače, malo kaotično, bi rekla, proti prejšnjim letom. In so se obračali na treboh in ja, točno to vse se je preobrnilo. Bravo, Lidija. Hvala za ta vpogled. Zdaj pa bomo šli v ta paralelni svet. Še enkrat ponovim. Skočili bomo, kaj bomo naredili? Kvantni skok v novo resničnost, v novo zemljo, z novimi poslovnimi in družbenimi koncepti, ki temeljijo na vibraciji ljubezni in navzgor. Poiščite udoben položaj, globoko vdihnite in med tem, ko izdihujete, mentalno v svojem umu ponavljajte in hkrati vizualizirajte številko 3, trikrat. Ponovno vdihnite globoko v trebuh in ko izdihnete, v svojem umu vizualizirajte in ponavljajte številko 2, trikrat. In ponovno vdihnite in medtem, ko izdihujete, v svojem umu vizualizirajte in ponavljajte trikrat številko 1. Da boste lažje stopili v alfa stanje, ki je meditativno stanje, ko se lahko popolnoma koncentrirate na eno stvar, bom štela od 10 do 1
In medtem ko štejemo 10 do 1, tonete v globlje stanje izprostitve, še zmeraj ste prisotni, zmeraj lahko odprete oči, če želite, vendar gremo v globlje stanje zavedanja, v meditativno stanje. Samo prisluhnite mojemu glasu 10, 9, 8, 7, 6, 5. Ste popolnoma sproščeni, vse globje sproščeni, vaše telo je popolnoma sproščeno, um se umirja in je popolnoma prisoten. 4, 3, gremo še v globje stanje sprostitve. 2, 1, nič. Sedaj ste v globokem, prijetnem stanju svojega uma, ko se lahko popolnoma koncentrirate na eno stvar. In tokrat se koncentrirate na moje besede. Sedaj zmeraj in popolnoma nadzorujem svoje misli in svoj um. Če se počutite mogoče neprijetno, vedite, da lahko zmeraj odprete oči in ste popolnoma budni in prisotni. Vendar pa vsakič, ko se podajamo to v globoko stanje sprostitve, postajamo vse boljši in boljši v vseh pogledih in občuti sedaj to, kako se tvoj potencial, vsakič, ko greš v globoko stanje sprostitve, veča, zavest se širi in vsak dan v vseh pogledih postajaš vse boljši in boljši, boljša in boljša. In izreci si te besede. Občuti, kako dejansko postajaš vse boljša in boljša na vseh področjih svojega življenja. Vizualiziraj izboljšave v svojem življenju prav sedaj. In zmeraj, kadar si ponoviš besede v globokem stanju sprostitve, vsak dan v vseh pogledih postajam vse boljša in boljša. Vizualiziraj izboljšave v svojem življenju. Sprosti se. Sprosti svoje usta, ustnice, čelo, čeljust, glavo, ramena, ramenski obroč, vrat, celo telo, roke, dlani, stopala. Si popolnoma sproščen, sproščena. In v svojih mislih ponovi. Moje telo se sprošča in osveži, ko se zavestno sprošča. Stres zapušča moje telo zmeraj, ko pomislim na zavestno sproščanje, ko se osrediščim v vdihu in izdihu. Sem popolnoma sproščena, sproščen. In v svojih mislih ponovi. Vsak dan sem slika sebe izboljšuje. Lahko sem, naredim in živim, kar si srčno želim. Tokrat si vsi želimo srčno novo zemljo, nove poslovne in družbene koncepte, ki delujejo na vibracijah ljubezni in navzgor. In to je uresničljivo. Sem čudovito in edinstveno bitje in pomemben delček v mozaiku te skupne kokreacije. Vsak dan sem vse močnejša, ker vem, vse močnejši, ker vem, da lahko razmišljam, da lahko kreiram in da lahko naredim karkoli si želim, ter da imam skupnost, ki me pri tem podpira. In sedaj
se fokusiraj na sliko sebe, kako si popolnoma sproščen, sproščena. Tvoje telo je popolnoma sproščeno, um je neobremenjen, sproščen. Če še ni, se malo pomasiraj tu spredaj na čelu, glavo. Malo pomasiraj vse, um se sprošča. In sedaj se z jezikom dotakni ustnega neba in ga drži tam. In ko štejem od 1 do 3, ga boš programirala na to, da kadarkoli se dotakneš z jezikom svojega ustnega neba, se programiraš za uspeh v tem, k čemur stremiš. 1, 2, 3. Ok. To je starodavna tehnika baga in pomeni, da pravzaprav umu samo povemo, da želimo njegovo pozornost. V življenju imamo mnogo izbir, ostani v tej koncentraciji, da bomo šli v skok. Želim prepovedati še, da imamo v življenju mnogo izbir in da kolektivno so nas vse te izbire pripeljale do tega, kar zdaj doživljamo, kar se dogaja zemlji, kar se dogaja nam na zemlji. In s tem skokom bomo izbrali novo resničnost, ki jo bomo pričeli kreirati skupaj in vsak posebej. Nova resničnost je nove oblike, novi koncepti poslovnega in družbenega delovanja, ki temelijo na vibracijah ljubezni in na vzgor. In sedaj bomo šli v različico svojega življenja, ko že živimo te nove koncepte. Ta zadeva je narejena, je uresničena že v neki drugi sicer dimenziji in ta trenutek, takoj, ko na njo pomislimo kot na možnost izbire. In to različico svojega življenja boste sedaj raziskali. Sprostite se. Samo da ponovim še, kaj počnemo. Skočili bomo v različico planeta Zemlje in nas na njem, ko živimo novo resničnost, ki temelji na novih konceptih, poslovnih in družbenih, ki temelijo na vibraciji ljubezni in na vzgor. Sedaj bom štela do 3. Vi stojite na hodniku, na koncu katerega so vrata in ko bom preštela do 3, se bodo ta vrata pojavila in odprla. Ta vrata so pravzaprav prehod v novo kvantno resničnost, odskočna deska in lahko skočite, lahko stopite skozi vrata, lahko se preprosto prepustite, kam vas bo odneslo. Samo pomembno je, da ste z vso energijo prisotni in da vaš um ne vpliva na to, kaj naj bi se dogajalo. Na drugi strani vrat je namreč neskončno število dimenzij, vesolji, planetov Zemlje in vas na njem. In v eni od teh različic ste izbrali pot, po kateri, s katerim namenom sedaj skačemo in ko je ta naša želja, da živimo v Zemlji, kjer se spostavljajo nove oblike poslovnega in družbenega delovanja, in sicer, ki temeljijo izključno na vibraciji ljubezni in navzgor, da to v tej kvantni resničnosti že obstaja in je dostopno vsem nam na drugi strani teh vrat. In ena vaša različica pravkar izkuša to življenje. Samo preden skočimo, še to povem. Ko se boste srečali s tem svojim dvojnikom ali dvojnico, ki že živi to srčno željo, se lahko najprej opazujte, potem pa se lahko tudi združite z njim. Namen tega, kar bomo zdaj naredili, je, da gremo po koristne informacije, jih potegnemo nazaj v to resničnost in jih začnemo uporabljati.
In sedaj stojite na hodniku, v katerem, na koncu katerega so vrata. Preštela bom do tri in ko bom preštela do tri, se vrata odprejo in vi skočite. Ena, dve, tri. Vrata se odprejo in skočiš v, na začetku lahko praznina. Si popolnoma varna, varen, samo skoči ali stopi ali se sprehodi skozi ta vrata in dopusti, da se ti prizor ali ta novi planet Zemlja, ki ga sokreiramo, sam pojavi, ne poskuša vplivati na to svojim umom. In sedaj si v življenju na Zemlji, kjer vsi poslovni in družbeni vnosi potekajo na vibracijah ljubezni ali na vzgor. Si svojim dvojnikom ali dvojnico. In opazuj, kaj se dogaja. Ostali bomo v tem prizoru kakšne tri minute, v kvantnem svetu je to lahko tudi par mesecev. In tukaj smo samo zato, da zberemo koristne informacije, da jih potegnemo nazaj v to resničnost. Kaj počne ta dvojnica, dvojnik? S kom to počne, katero leto je, lahko vprašate. Čeprav se zdaj časovno ne bi opredeljevala, ker mi rabimo to resničnost sedaj takoj. Kaj se je zgodilo, kakšen posel upravlja, kako poslovni odnosi poteka, kako poteka družbeni odnosi, življenje v neki skupnosti, kje si, s kom si, kako si oblečen, oblečena. Si svojim dvojnikom, dvojnico, kaj počne. Vprašajo tudi, kako je prešla ali prešel to narekovajih krizo, s katero se sedaj soočamo. Kaj je bil tisto osnovno orodje, ki ji je ali mu je pomagalo ustvariti prosperiteto in življenje na vibracijah ljubezni in navzgor, ter te nove poslovne odnose, kako potekajo, kako potekajo naša druženja, s kom se družiš, ta oseba. Vaš dvojnik namreč že živi to želeno različico. Super vam gre. Opazujte, lahko se pogovarjate, lahko mu postavite kakšno vprašanje. Katera znanja je potreboval ali potrebovala, da je dosegal ta pač cilj, da je skupaj kreiral to življenje? Kaj se je moralo v sedanji družbeni ureditvi spremeniti, da smo dosegli skupaj kot kolektivna zavest za človeštvo na tej zemlji, ta premik? Zapiši si, kar dobivaš, ti se lahko kar pišeš. In sedaj bomo prišli nazaj. Ko bom preštela do tri, boste ponovno tukaj v tem prostoru in v tem času. Počutili se boste bolje kot kdajkoli prej, popolnoma energijsko obnovljeni, zdravi in zaščiteni pred vsemi virusi. Ena, dve,
tri, si tukaj, popolnoma prisoten, popolnoma prisotna. Tako da odpri oči in ostani še v tem stanju, v tem lepem stanju in začuti iz srca, kako se po celem planetu širi zlata mreža tvoje lepe energije in se ta koncept po celem svetu, prepleteno vsemi ljudmi, živimi biti, se širi ta zlata mreža energije. In vsi ljudje prejemajo delček tega novega koncepta, nove zemlje, vsi, ki so sposobni sebe se prebuditi, vendar ja čutim, da je zelo močno bilo to, kar smo zdaj naredili, da se vseh dotakne, vsem vladam pošljemo to, vsem ljudem. Da se prebudijo, da pričnejo upravljati in živeti tudi oni na vibracijah ljubezni ali na vzgor. In tako je, še fiksiramo ta rezultat, zasidramo, rečemo, ukažemo, da se to zgodi takoj in zdaj. In tako je. Zdaj pa bi vas res prosila za kakšne komentarje, dajte komentirati, kaj se vam je dogajalo, kaj ste doživeli, dajte ven to energijo, hvala za srčke, hvala za srčke. Pozdravljena še Petra, Marjana, Silvija, Lucija, še ena Marjana. Prosim, delite v komentarjih, kaj se je dogajalo. Jaz bom pa še karto za skupino potegnila, spet bom vzela tele, sveto geometrijo, ampak čutim, da jo potrebujemo malo več urejenosti na nek način. Vas pa res prosim, delite v komentarjih, kaj se je dogajalo. To bo koristilo tudi drugim, to bo koristilo vam, s tem, ko komentirate, dajete ven in pošiljate ven te lepe fotonske energije, ko skupaj sokreiramo novo zemljo, tega bomo delali še več, pogledali bomo še druge stvari, tako da vas toplo vabim, da se večkrat pridružite. Ne vem pa še, kdaj točno in kako, mogoče bom naredila to zdaj vsak drugi dan ali pa kaj podobne. Kot rečeno, jutri imamo prvi klic v programu Intuitivni vodja, še se lahko v programu pridružite, toplo dobrodošli ste, kjer se bo pa še bolj konkretno delalo in na zaupanju vase, in na teh novih temeljih, ki jih sedaj postavljamo. Delovanja, kaj se bo izvilo ali izcimilo iz tega, bomo pa videli. Hvala, Darinka. Dajte mi malo povedati, kaj se vam je dogajalo skozi to, ta kvantni skok. Karen, pozdravljena, Nevenka, tudi. Res bom vesela vaših komentarjev. Lidija, hvala Lidija za ta komentar. Vročina po celem telesu, občutek, da bo srce eksplodiralo, milost, ljubezen, raj. Hvala Lidija. Zapiši še kaj konkretnega, kakšna konkretna je tvoja vloga v kreiranju tega raja. Mario se javlja, no za tiste, da veste, zasebni zavod čudežev okusov. V prehodu sem videl rumeno-oranžen prostor in pred mano kristal vode, ki se premikajo in se stavljajo čudovite rože. Wow, kako lepo, čudovito. Bomo drugič mogoče bolj za posel, da kaj bolj konkretnega dobimo. Ne moramo vsega naenkrat narediti, zato je potrebna koncentracija in seveda Marija komentira, hvaležna za vse, kar se dogaja, ljubim zemljo, objem vsem, zjokala sem se od ganjenosti. Hvala, Marija, čudovito. S
sploh ne veste, kaj vse smo mi zdaj v tem, pa v bistvu tu gledam, okoli 20 nas je, kaj smo s tem dosegli, koliko stvari smo shiftnili, spremenili na boljše zdaj s tem, ko skupaj tukaj dajemo svojo energijo in ustvarjamo novo zemljo. Seveda manjkajo tukaj še 3 nule, ker zdaj točno 20 tisoč bi nas moralo biti, da bi se premik v Sloveniji naredil takoj. Karto, dajte še drugi, kaj komentira Tatjana. Aha, hvala, skočila sem iz zapora v svobodo. Oseba, močan moški mi je rekel, naj se premaknemo, delujemo v dobro, z veliko mere in samo discipline. Bravo, Tatjana, kar kurjo kožo imam, hvala za ta pogled. Beseda samo disciplina je sedaj izjemno pomembna. Samo disciplina, samo koncentracija, seveda samo disciplina v najboljšem pomenu te besede. Marjana, hvala Karen, hi, hvala za meditacijo, povej, kdaj boš zopet live, vedno želim sodelovati v procesu transformacije. Hvala Karen, bom. Pripravljam pa tudi dogodek, online dogodek, ki je sicer plačljiv, 7 evrov stane meditacija z Marijo Magdaleno, tu se bomo pa pomaknili 2000 let nazaj, plus pač dvodelni je dogodek, kjer bodo še na voljo readingi, ciklična transformacija, pa na voljo bo jo pač sporočila Marija Magdalena za vas. Toplo svetujem, da se udeležite vsaj meditacije. Čutim, da je pač pomembno, no, da imamo to, da vidimo, kaj se bo dogajalo. Tako da, Marijo še, dajmo čez komentarje iti. Videl sem prostor ob vodi, leseno hišo in gručo ljudi. Vse je bilo okoli v avri bele mavrice. Vodil sem pogovore in smo postavljali v smehu, radosti kot neko svetovanje. Bravo, Marijo. Ok, zdaj pa samo potrebno še link narediti od tu, kjer si zdaj, do tja. To se lahko zmanifestira takoj ali pa čez 200 let ali pa čez 10 let, ampak ti si tisti, ki upravljaš. Se pravi, ta link je treba narediti in potegniti. Ko enkrat vidiš, kako se v bistvu lahko stvari dogajajo, ko držimo visoko vibracijo in vem, da ti, Mario, si discipliniran, tako kot je povedala Tatjana, ne, ti imaš to disciplino, lahko to zelo hitro uresničiti, sam ne se razpršiti. Lidija, mir, ljubezen, Marjana, mir. Hvala. Evo, karto bom potegnila za ta teden, da vidimo, kaj pravi na to. Bil je pentagon narobe obrnjen. No, me zanima, tudi jaz sem radovedna, kaj pravi ta pentagon, ki je bil narobe obrnjen. Karta govori o moči, o excellence. Karen, ti nam boš prevedla to besedo točno, excellence, se pravi o odličnosti, o moči in o odličnosti, napačno obrnjena, pa pravi, okoli sebe ste si izgradili zid zaščite, ki vas prav tako oddaljuje od vseh radosti, kot tudi od bolečine. Nihče vas ne more prizadeti, ampak tudi nihče vas ne more ljubiti. Spustite svoje obrambne zidove in poiščite ravnotežje v odličnosti življenja. Spustite obrambne zidove, za pa meni grejo solze v oči, spustite obrambne zidove v tem tednu, dveh tedni, se jih je najbrž postavilo ogromno, ampak sporočilo je jasno. Spustite obrambne zidove in poiščite ravnotežje v odličnosti življenja. Čudovito sporočilo. Ej, Janja, zdravo tudi tebi. Mateja pravi, super meditacija, sem dobila informacije, kako naj delujem naprej, zaupati svojo moč, sodelovati z ljudmi,
na nivoju celega sveta pa več srčnosti in zaupanja vsakega posameznika vase. Hvala, Mateja. Ana, hvala, čudovito, polno miline in ljubezni. Izdelujem zeliščna zdravila in svetujem. O, Ana. Ana, Ana. Čudovito. Čudovito. Mislim, nimam komentarja tukaj, Ana. Karen, aha, je prevedla excellence, izvrstnost, odličnost, perfektno. Bravo, hvala. Janja, srčki. Čudovito. Prosim, podelite to sporočilo. Podelite ta video. Jaz bom zdaj le, če mi bo Facebook ponudil, seveda, šla še na svoj profil. Zatem, tam mislim, da boste lahko delili naprej. Čim več ljudi naj to vidi, naj to naredi 20 tisoč ljudi, ne samo 22, 28, koliko nas je sedaj tukaj. Videlo ga bo seveda veliko več, ampak dajmo delati do 20 tisoč za zdaj in potem 10 milijonov na planetarnem nivoju. Ne? Pošiljam vam en srčen objem. Rada vas imam, dajmo skrbeti za svojo duhovno, mentalno in fizično kondicijo in se čim več povezovati na tak način. Pa, čau.